Živjo, to je moj tretji videoblog, Evropska prvenstva 2011. Internetna stran spar.košarka.si, tudi prejšnji blogi se lahko pogledate na tej strani. Danes je sobota, 3. september, pravkar pred slabo uro so naši fanti končali tekmo proti zelo neugodni Gruziji. Tudi jaz sem spremljal tekmo, nekako sem imel občutek, da naši so skozi korak pred Gruzijci, kljub temu, da so šli, imeli malo zaostanka v prvem času, so nekako ujeli ritem in uspeli zmagati. Pričakovano seveda. Veseli me, da so v prvih treh tekmah izvlekli tri zmage, čeprav marsikdo je pričakoval, da bi mogoče te zmage lahko prišle. Jaz pa vem, da smo tisti, ki smo bili del reprezentance, pa tisti, ki so reprezentance, venomer ponavljali, da bo vse tri tekme zelo težke. In to je kar nekaj faktorjev, zakaj so te tekme težke. Po mojem prvi vrsti je to, ker vsi štartajo z nule. Tudi na komentator pred dnevi na enem od slovenskih televizij je omenil in imel je prav, da tekme v začetku vsi štartajo z nule in pred večjim pritiski so vsekakor igralci oziroma ekipe tistih, ki so favoriti na določeni tekmi. In Slovenija je bila v vseh treh tekmah izrazit favorit v papirju. Morali smo te tekme zmagati, tako da pritisk je bil na nas. Vse tri reprezentance, se pravi Bolgarija, Ukrajina in Gruzija, proti nam niso imeli izgubiti ničesar in celo še več. Prav videlo se je, da za te tri ekipe igrati proti naši reprezentanci je prav posebna motivacija. Sploh mogoče zadnja tekma z Gruzijo je bila še bolj taka, ko se je videlo, da so na momente imali to tekmo, kot da je finala Evropska prvenstva, kar je tudi prav. To je bila ena stvar, ki me je zelo pozitivno presenetila v ekipi Gruzije. Pred dnevi sem jaz tudi omenil na Twitterju, da naši niso imeli treninga pred dan, dva dni pred tekmo, prve tekmo niso imeli možnost stopiti v dvorano. Nekaj ljudi se mogoče ni s tem strinjali in se rekli, jaz se naši bojo vseeno zmagali. Jaz vem kot igralec, kako pomembno je, da vsaj občutiš dvorano. Sej, tista dnevna forma je ali pa ni, ampak občuti dvorano in nasprotna ekipa ima to možnost, ti pa ne, je vsekakor naredi razliko. In jaz mislim, da to je bil tudi en razlog, zakaj se nam za začetku ni odprlo proti tisti bolgarski coni. To se je potem samo preneslo naprej tekmo z Ukrajino, ko se je ta pritisk samo še stopnjeval, ko so Ukrajinci v drugem polčasu prevzeli pobudo, se približevali iz minute v minuto. Naši so zdržali ta pritisk, kar je bilo za samo zavest zelo pomembno, no posebej veseli, da so danes že veliko bolje igrali proti coni in mogoče malo slabša obramba kot v prvih dveh tekmah, ampak tudi sama tekma je bila veliko hitrejša in veliko bolj dinamična, tako da je bilo to za pričakovati. Zdaj, tri zmage imamo v žepu, praktično smo že vršeni v naslednji krog. Jaz upam, da do konca, se pravi, teh preostalih dveh tekmah še izvlečemo te dve zmagi. Sploh tekma z Rusijo bo pomembno, da se tudi točka nese naprej in da bomo, vsaj upam, rangirani na prvem mestu. Tekma z Belgijo bo verjetno malo lažja. Predvsem zato, ker se mi zdi po tistem, kar sem vse do zdaj videl in uspel nekako pogledati, da so Belgijci mogoče malo slabše rangirani od ostalih ekip v naši skupini, ampak še bolj kot to je pa mislim, da je pomemben faktor, da se naši počasi odpira in da dobivajo tisto prepotrebno samozavest, pa ne samo to, igralci tudi vedno več igralcev je razigranih. Danes je naprimer razigral Jale pa Oži, tudi Jagoda je naredil svoje. In zdaj jaz mislim, da imamo že nekje 6, mogoče celo 7 igralcev, ki imajo dovolj samozavesti, ki lahko potegnejo, naredijo tisti preobrat. Rad bi videl, da se mogoče še kdo priključi, predvsem mislim tu na Uroša Slokarja, ki je bil zaenkrat še malo slabo izkoriščen. Tako da, koliko še on začne zadevati se svoje mete in postane malo bolj agresivno napadu, bilo super, njegova borbenost, seveda nikoli ni sporna. Tako da, to je to. Jaz mislim, da smo lahko čisto optimistično gledamo naprej. Tri zmage so v žepu. V tem momentu niti ni važna razlika, da se zmagujemo za eno točko ali pa za 20, ker kolikor kaže, saj za enkrat, verjetno bo res tisti tekmo z Rusijo odločala neposredno do to, kdo v prvi skupini. V ostalih skupinah vseh tekem seveda nikako nisem spel pogledati, tudi pa tam si pogledam kako odlomek in malo spremljam rezultate. Vidi se Litva domačin, da jih tista domača publika nosi, čeprav v pripravljenem dobi niso pokazali neke fenomenalne igre, pa s pomočjo tega, da se domačin nekako zaenkrat zmagujejo. Seveda težke tekme jih še čakajo. Srbija igra dobro po pričakovanju. Recimo dvoboj Francije in Nemčija je bil zelo zanimiv.
Nekako sem tudi jaz napovedal, da bo Francija zmagala, predvsem zato, ker imajo več kvalitetnih igralcev in lahko držijo višji tempo igre, medtem ko pa nemška igra se zanaša predvsem na Novickega in pa Kemena. Potem pa je mogoče že malo odvisno od dneva, kateri igralec se jim bo pridružil in naredil nekaj in korak več k zmagi za njihovo reprezentanco. Zanimivo na tem prvenstvu je predvsem to, da je veliko ekip, za katere bi pričakovali morda, da na Evropskoj nima kaj početi, zapretilo ali pa celo zmagalo tekme. Mene recimo je presenetila zmaga Bosne proti Črne Gori, tako zatem danes zmaga Finske proti Bosni za 30 razlike praktično. Tako da to so tiste prve tekme, ki so zelo, zelo nepredvidljive, ker so vsi še zelo sveži. Jaz vem, da se bo skozi ta turnir na koncu izkresala tista prava, oziroma izoblikovala tista prava kvaliteta in ekipe, ki so najboljše, bojo prišle na sam vrh in bojo krojile vrh evropskega, na evropskem prvenstvu. Sigurno med njimi eni bi so tudi Španci, ki zaenkrat dokaj se verjetno igrajo. Ampak jaz pravim, ne bom počakal tisti drugi krog, ko pa res je vsaka tekma zelo težka in so nasprotniki res ta pravi. Takrat se mi zdi, da se že malo lahko vidi tudi pravi karakter ekipe, kako ekipe odreagirajo, ko enkrat nastopijo proti res čvrstim, močnim reprezentancam. Lepo je bo spet videti veliko navijačev v Klaipedi, vedno več jih je. Tudi moj bratranec se je danes odpravil gor, zdaj nekje pri Varšavi za svojimi fanti, tako da se bo tudi on pridružil navijačem, tako da Silvo, če gledaš, tebe je lepo zdrav, upam, da varno prideš tja, pa da se tudi varno vrneš domov. Lepo je videti te navijače, da spremljajo ekipo, tudi danes pozdrav igralcev po tekmi, navijače je bil to pravi, tako da jaz upam, da se tudi Sloveniji, oziroma vsaj koliko vidim, se navija na prav način in dajmo počakaj še te dve tekmi, potem pa se oglasim spet, ko bomo pred začetkom drugega kroga, upam, da bomo takrat na prvem mestu, držimo pesti, pa se vidimo. Drugač pa komentarji, tudi vprašanja, ki jih mogoče lahko odgrimete v vlogo, pa vedno lahko napišete na Twitter, ki ga zdaj sploh med evropskim prvenstvom redno spremljam in tudi, ko bom šel samo v Litvo, čez 10 dni, zelo aktivno in poskušal slovenske navijače doma obveščati o tem, kaj se dogaja iz roba parketa. Čau.